Jazz in Jazz. Ja, takole smo vstopili tudi v oktobrsko jazz srečanje v studiu Hendrix. Pozdravljeni vsi, ki nas spremljate pred radijskimi sprejemniki, pa tisti, ki ste se morda odločili za video prenos na naši spletni strani in seveda gosti v studiu. Danes je z nami ta imenitna zasedba, ki smo jo ravno kar slišali, to je kvartet Just Friends. In sestavljajo jo pianist Marko Petrušič, saksofonist Bojan Volk, kontrabasist Nikola Matošič in bobnar Uroš Nemanič.
si zasluži en aplavz, ne? Ja, že samo ime Just Friends namiguje, da dejansko ti fantje so pravi in dobri prijatelji. To ime nas spominja tudi na en zelo znan jazz standard, če se ga kdo spominja, mimo grede Chet Baker ga je tako strobento, marsikomu ga ponesel v srce. Sicer pa je njihova zvočna podoba taka klasična, gre za obdobje klasičnega džeza, tistega iz 50-ih, morda zgodnih 60-ih let minulega stoletja, čase bebopa, tudi postbopa, čase Sonja Rollinsa, tega znamenitega saksofonista, ki mislim, da leto šteje že 87 let, kaj takega, in je še vedno aktiven. Sonny Rollins je s svojimi kvarteti v tistem obdobju še posebej zaznamoval ameriško in tudi, bi rekla, mednarodno jazz zgodovino. Torej, Just Friends so ta zvok nekako prenesli v svoje vode, ga nadgradili s svojimi avtorskimi skladbami in to glasbo bomo poslušali tudi danes. Njen avtor je pianist Marko Petrušič in naslednja je njegova, torej Hot Sun, zato zdaj dovolj besed, preidimo k vročemu soncu.
Ja, v oddaji Jazz v Hendrixu smo slišali en tak vroči swing, res vroče sonce, Hot Sun, kakor je avtor te kompozicije poimenoval to skladbo. Marko Veste se je zares izmojstril, ali kako bi rekli, tako v klasiki, klasični glasbi, kakor tudi v džezu. Študiral je na Ljubljanski akademiji, pa v Celovcu in mimo grede okusil še marsikatero drugo evropsko šolo džeza, tako da je njegova glasbeni pogled zares široko spektralen in kot tak se je predstavljal tudi v zelo različnih projektih, recimo z Green Town Jazz Bandom ali pa z Latino Messengersi, pa z Gypsy Swingom Vitalija Osmačka, celo Chopina si je ogledal skozi džezovsko prizmo in še marsikaj sem najbrž izpustila, Marko. Pa me zanima, danes poslušamo tvoje skladbe, za teboj je že cela vrsta tudi drugih avtorskih tvojih albumov. So te skladbe, ki jih poslušamo danes, nove? Ja, te skladbe so napisane posebej za ta kvartet. Torej, vse skupaj se je začelo tako, da so fanti rekli, da je en piknik v Lipici. In pa sem bil v bistvu kar malo presenečen, ker smo igrali v Kobilarni, in, kjer je res prelepo. Tako da Hot Sun govori o vročem kraškem soncu. V bistvu Ballad of the Lost Treasure govori o eni zgodbi, o izoglubljenem zakladu, ki govori, pač en moj prijatelj ima hostel v Zazidu in tam je ena zgodba o izgubljenem zakladu. Pol Sitting in the Shade je o sedenju v senci, pač ko smo imeli pauzo. Potem Under the Tree so rekli, kje igramo? Ja, pod drevesom, ne. Potem High in the Sky govori pač o prostranem modrem nebu. Ja, no, prav. Ja, hvala, no, si povedal že vse, kar sem hotela vprašati v tej prihajajoči uri. Skratka, skladbe imajo, bi rekli, potem nek enoten koncept, neko enotno idejo in verjetno je tudi že počasi čas, da ugledajo luč sveta na nekem nosilcu zvoka. Kaj misliš? Ja, delamo na tem. Dobro, me zelo veseli. Torej, kot si rekel, naslednja skladba je taka bolj umirjena balada o tistem izgubljenem zakladu, o pršutu in teranu smo rekli, da ne bomo nič slišali, pa čeprav so bile skladbe pisane za kraško zgodbo. Kaj je... Aha, mogoče je to ta izgubljeni zaklad, ki ga še iščemo, morda po koncertu si omislimo tudi kaj takega. Torej, zazibajmo se s to balado, no? Ballad of the Lost Treasure in Just Friends. Thank you.
Ja, tako smo kar nekako zasanjani zdaj na Radiu Koper v teh zgodnje večernih urah. Balada o izgubljenem zakladu je bila to Marka Petrušiča in če je Marko, nekako bi rekli, taka avtorska duša te zasedbe, potem je Bojan srce ali gonilna sila te zasedbe, torej Just Friends. Bojan, ti boš ravno pravšnji, da nam poveš zgodbo o tem, kako se je ta združba našla, kje se je vse to začelo, zakaj in tako naprej. Kaj praviš? Ja, no, začeli smo v klubu Jazz Hram, ne, kot session band. Potem smo malo prerasli to, pa smo nadaljevali, recimo, ne, tudi z avtorskimi komadi in tako naprej. Tudi zvok je, recimo, tak, bom rekel, tradicionalen, ne. In tako, no, smo dobri prijatelji, ne? Ja. Besedilo pravi Just Friends, Lovers, No More. No More Lovers. Ampak to ne velja za nas. Ja, torej, začelo se je v divaškem Jazz Hramu in ko sva ga ravno kar omenila, poveva še to, da je bil ta klub pravzaprav na Primorskem zelo pomemben. V njem smo slišali odlične glasbenike, vrsto let ste tam ponujali zares bogate koncertne programe. Ti si vodja ekipe Jazz Hrama, bilo vas je kar nekaj fantov in pred kratkim so se ta vrata zaprla, kakor še mnogi klubi v Sloveniji je tudi ta zdaj zaprt. Ja, na žalost, po 12 letih smo zaprli vrata. V začetku nas je gnal entuzijazem, potem je malo usahno, ne, in tukaj je pol rezultat, ne, na žalost. A je kriv samo entuzijazem? Pomanjkanje entuzijazma? Ma ni, to je še v redu, ne, predvsem pomanjkanje denarja je problem. Kot vedno in povsod. Ampak tudi to se da nekako, no. Ampak tako smo se odločili pač, ampak bomo šli pač, bomo kje druge, kakšno drugo zgodbo delali, no, bom rekel. Ni to zdaj zadnja stvar, vsaj zame, kar sem delal v življenju, ne, bom rekel. Nekje sem ujela, da ste eno zgodbo v okviru Jazz Hrama predstavili v Piranu minuli teden. Ja, minuli teden smo imeli enega odličnega kitarista, Gypsy Swing, Damir Kukuruzović iz Siska, iz Hrvaške. In je nastopil v Piranu, v kafe galeriji. Mi smo bili koproducenti tega koncerta. Tako da očitno še malo žerjavica tli. Je še vroča. Ja. Se bo obdržala, upam, da res. Upam. In da čakamo boljše čase. Ja. Ko smo se prele pogovarjali, oziroma ko sem jaz nekako razmišljala o vaši glasbi, sem spoznala, da v bistvu takega klasičnega, akustičnega zvoka džeza na naših odrih ni prav pogosto slišati, ne? Več je te urbane, sodobne zvočnosti, avantgardne, včasih tudi hermetične. Pa me zanima, kaj ti misliš, bi bilo smiselno iskati to ravnotežje med izvorom, ne? Torej to glasbo iz 50-ih let, ki je porodila moderni zvok, sodobni zvok današnje glasbe in seveda to avantgardno zvočnost. Moje mnenje je, da bi treba malo uravnotežiti to. No. Mi opažamo recimo, da nas precej zviška gledajo ti, ki igrajo free in avantgardo. Vi igrate kao za sešne in tako naprej. Ne. Sam ne vem, je malo prepoceni to razmišljanje, po mojem. No. Čeprav jaz izjemno cenim recimo Zlatko Takavliča, ne, tudi smo prijatelji in tako naprej. Tudi druge, pač ne strinjamo se s tem, da je en stil superioren, naprimer avantgarda ali pa free. Ne. Jaz mislim, da bi bilo fajn, da bi tudi še kdo igral, no, tradicionalni jazz, ker je ogromno lepih stvari noter. Aha. In mi nocoj zares uživamo, ne, v tej glasbi, ki niso jazz standardi, ampak vaša avtorska glasba. Avtorska glasba, ampak v tem stilu, bom rekel, vozite v tradicionalnem. Torej, zdaj se odpeljimo v svet latino džeza oziroma bosanove. El amor antiguo je napisal Marko Petrušič. Kaj bi rekli? Stara ljubezen. Sem prav prevedla, Marko? Je pokimal. Drži. Gremo. Thank you.
Ja, tako se pozibavamo ob najrazličnejših zvrsteh, ob avtorski glasbi zasedbe Just Friends. To je bila bosanova, ki nam je nekako zibala boke. In zdaj je čas za enega najboljših slovenskih kontrabasistov. Nikola Matošič je, to sem tako vesela, da ga lahko poslušamo danes. Nikola Matošič je tudi eden glavnih akterjev slovenskega džeza, član več mednarodnih sestavov in tudi tistega, ki ga vodi ena taka ameriška bobnarska legenda, to je Doug Hammond, tudi on že pravi maček. Nikola, Doug Hammond, sem nekje prebrala, je povedal, da si ti njegov najboljši učenec. Pravzaprav nisi več učenec, si njegov jazz brother, brat. Nekako zelo te ima rad, skupaj ste tudi posneli ploščo in kaj praviš, kakšna je ta izkušnja igrati z enim takim mojstrom, mačkom? Pa, še sam sem bil presenečen. Se pravi, čujem, imam zamašen mečkan nos. Nič hudega, vse razumemo. Drugačen glas. Ampak, ja, še sam sem bil v bistvu presenečen. To je pred, mislim, da 2012 je zazvonil telefon in Doug. Sem, hey Doug, how are you? In vse, kar je rekel, yeah man, I need a bass player. Kje si mene našel? In tako se je začelo to. On predvsem rad igra z ljudmi, ki ne marajo licks and tricks. You know? Jaz nikoli nisem kaj dost osebno se ukvarjal z liki in triki in tem šolskim sistemom. Sicer je on bil profesor, ampak je bil zelo proti sistematizaciji glasbe oziroma, kako bi temu rekel, predalčkanje. Ja, predalčkanje in to. In jaz sem bil tudi nekako proti temu, že naravno, pač glasba je nekaj, kar se ne da dati v predal, ni šanse. In tako se je začelo, ne? V bistvu, začelo so z duetom in potem nekih koncertov, potem smo bili pa že na North Sea Jazz festivalu leta 13, kar je, sem bil isto presenečen, nikoli nisem na največjem festivalu dejansko smo igrali s kvintetom. Imamo pa različne, zdaj plošča je šla s trijom, s Mirko Čizilino, trobentač, plus kvartet, tako da. Zasebi so še Stefan Pajen, pa Marija Grant, tenor saksofon, pa alt. To je. Ja, krasna izkušnja, upam, da jih bo še naprej veliko izkušnja takih in pa podobnih. Res, ja, ono, ko si s takim človekom je pol, ne vem, je pa težko, ni lahko to. Ja, so zelo strogi to. Je kar strog, ja. Ja, ni. Ni pardona, bi se reklo, ne. Gremo gasa, če ne. Če ne domov. Točno tako. Dobro, poglej, mislim, prej sva se pogovarjala, da si že 25 let na tej naši jazz sceni in še nismo slišali nobenega tvojega avtorskega projekta. Pa me zanima, če je zato kriva recimo tvoja dalmatinska ležernost, ker veste, v njegovih žilah se pretaka splitska kri, ne? Ja, tudi, ja. Ja. Galebe. Pa jaz sem že na začetku sem se sam sebe postavil logo background, ne, basist. Je lahko kot solist tudi je velik basistov, ki so imeli svoje solo karijere vse. Ampak jaz zaenkrat sem rekel, prvo je treba upiti čim več glasbe in to je eno življenje premalo, da bi procent ujel. Ne. Nekako prej sem skušal to pisanje gor dol, ampak vse mi je bilo tako makaj. Ma nisem jaz za to. Ni še cajt. Bo pa, sigurno. Bo, ne? Sej si še mlad. Še ne 25 let. Ja, poglej, ko sva se prele z Bojanom pogovarjala o usodi jazz hrama v Divači, sem se spomnila na te, ki si podobno vodil programsko koncertno ponudbo v klubu Prulček v Ljubljani, pa me zanima. Prej še v Gaju to, 15 let. Pa prej še v Gaju to, ja, sveda. In, še velik prostor je bilo vmes, zadnji je bil Prulček. Zadnji je bil Prulček. Pa ne vem, če kaže, da je v našem središču kaj boljša situacija kot pri nas v provinci. Ja, ma isto je, bom kar povedal, da
Finance, ne? To je to. Ne. Pa kako recimo v sosednjih državah, kar živijo ti klubi, že tu nam bližnji Italiji, Avstriji, pri nas pa to ne gre? Ljubljana je zrela za en jazz klub spet. Ne? Nažalost smo zgubili jazz klub. Jazz klub Gajo, pač to je dolga zgodba, ampak neki pravi klub, tako ko so odzuni, ne vem, zakaj se nekdo ne loti tega. Zdaj, Ljubljana je polna turistov, nimajo kam iti. Tako pa da, je nagrado se je nekaj odprlo. Nagrado se je odprlo, ima tisto je veliko nekoncertno vzdušje, ne? Tisto pravo, neki pravi tak klub, ne rabi biti prevelik. Sej, si že bila okol, pa veš, kako je to. Malo mora biti ofucan. Ja, ima klub, ne? Ki ja. Je odprl do 3-4 zjutraj. Ja, ja, ja. Tako. Dobro, držimo pesti, ne bomo jamrali, smo rekli. Povej mi samo, kam se pelje slovenski džez, ker ga spremljaš od blizu? Pa zelo različno, no? Moram reči. Veliko je vsega. Je. Ne, imamo veliko zdaj mladih avtorjev, glasbenikov, ki so od zuni živijo, ne, ki sploh niso doma, niti se, po projektu se tudi sploh ne pride do nas. Ne. Uh-huh. Tako da... Je prihodnost, definitivno. Ja. Povejo pa, da so Slovenci. Kitajska je prihodnost, hodijo vsi tja. Dobro, Kitajska. Zaključimo s to mislijo in nadaljujemo z naslednjim swingom, Markovim seveda, Sitting in the Shade. Aha, ta je pa tista v senci, ko se počiva. Prosim.
Ja, oddaja Jazz v Hendrixu je vstopila v zadnjo četrtino s to skladbo in eno moramo pa še kakšno besedo reči z bobnarjem, Urošem Nemanjičem, pa bi te prosila, Bojan, če mu lahko podaš mikrofon in ga imaš tam pri sebi, oprosti. Ja, Uroš, ti si morda edini, ki staviš tako močno na Balkan Jazz. Ker, veste, Uroš, gotovo poznate zasedbo Balkan Boys. On in njegov brat Rok, prav tako izvrsten trubentač, sta taka, bi rekla, stebra te zasedbe, ne? Ja, v bistvu on je stebr, jaz mu pomagam. Aha, ti si podporni stebr. Ja. kje najdeš ta izziv pri zasedbi Balkan Boys? A so ti ritmi neparni, sestavljeni, ne vem kakšni še tako? Najdem se najbolj, so mi všeč te ritmi, balkanski oziroma etno, tudi jazz seveda. Ne? Na začetku je bila skupina bolj taka trubaška oziroma bolj od... ciganska muzika, zdaj pa kombiniramo malo etno muzike in jazz in funk in tako. In potujete veliko, ne? Ja. Vas kar radi poslušajo po vseh, bi rekla, na vseh koncih in krajih, tudi nekdanje Jugoslavije, ne? Ja, tako je. Ja. Z Rokom sta nekako skupaj vstopila v svet jazza. Kaj je bilo tisto, kar vaju je zastrupilo s to glasbo? Se še sam ne vem. Je mama dala kaj čudnega v hrano? Tako je, po moje je bilo jam sešni in tako, ne vem. In potem sta doma še malo povadla in sta postajala vse tako, ja. Boljša in boljša. Ne? Sicer si tudi zelo priljubljen profesor na glasbeni šoli v Novi Gorici, slišim. Tvoji učenci posegajo kar po najvišjih priznanjih. Pa me zanima, kako usklajuješ zdaj ti dve vlogi, na eni strani strok učitelj, na drugi strani Balkan Boy? Ma nisem li strog učitelj, ne. Pač trudim se, ne. Popoldne delam, zvečer grem na kakšno vajo in na koncert, tako da se da počasi. Se da, ja, čestitam. Dobro, zdaj pa nadaljujmo, kar nekaj sklad nam je še ostalo in naslednja, katera bo, kaj pravite, malce sem se zgubila. High in the Sky, je rekel Marko, tako da nadaljujemo z njegovo glasbo. Bugalu. High in the Sky, prosim.
Ja, tako nevarno se bližamo že 19. uri, ampak zdaj le sem se spomnila, Bojan, ko sva govorila prej le z Urošem o njegovi zastrupitvi z džezom, sem se spomnila, da si pravzaprav ti nekakšen samouk, ne? Sej, kje si se ti naučil tega džez saksofona? Ja, sam, ne? Ja, normalno. Pa kdo so tvoji zgledi? A si se pri Sonyju Rollinsu učil? Nisem bil pri njemu, sem pa z njegovih CD-jev, no, se učil, recimo, no, tako. Ne, stalno sem spremljal te stvari, ne, kupoval CD-je, ne, hodil na koncerte, recimo, no, študiral stvari, transkribiral, no, tako na ta način. Pa so potem takem sploh šole potrebne, če se človek lahko nauči igrati, ne, tako so, kot ti sam? Zakaj da ne? Jaz pač nisem šel, no, pač. Tebi tega pač ni treba. Si zasluži en aplavz, ne? Lepo nam igra danes Bojan in solira pa sploh, ne? Ja, ostali sta nam še dve skladbi in predlagam, ena pravijo. Predlagam, da jo poslušamo zdaj le ob koncu oddaje. Še prej pa naj se vam, fantje, zahvalim za obisk. Vam želim čim prej, da se zgodi ta album in da ga kupimo in spravimo na nočno omarico, oziroma ne v predvajalnik, in poslušamo čim pogosteje. Hvala torej za obisk, super glasba, Marko, čestitam seveda tvojemu avtorstvu, vsem za izvedbo in naj povem še, da je bila z nami tudi skrbna ekipa, Drago Hrvatin, Ksenija Kos, Samuel Simonovič, Mitja Jazbec, Alen Radin, upam, da nisem nikogar pozabila, jaz sem Mojca Maljevac, se vidimo oziroma slišimo prihodnji mesec, ko bo z nami Tine Grgurovič, in prijeten večer še naprej v družbi z Radijem Koper, mi pa bomo končali ta jazz v Hendrixu, skladbo Under the Tree mogoče, seveda pod drevesom z Markom Petrušičem in Just Francie.